Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer, dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. Zdravstveni sistem razpada. Bolj kot se vlada pretvarja, da težav ni, vse več pacijentov trpi v čakalnih vrstah. Trpijo pa tudi zdravniki, ki se iz dneva v dan trudijo vzdrževati visok standard obravnave pacijentov, kljub vladi, ki laže in zavaja in se ne drži podpisanih zavez. Še več, ta vlada ustvarja namerno negativno klimo proti zdravnikom v družbi, kar se kaže vse več nasilnih izpadih pacijentov na zdravstveno osebje. Danes so skušali z apelom ledena srca vlade zganiti še mladi zdravniki. Žal, brez uspeha. Predstavniki mladih zdravnikov Slovenije so o možnostih za izboljšanje razmer v zdravstvu govorili z ministrico za zdravje Valentino Prevolnik Rupel. Pri tem niso dosegli nikakršnega preboja glede stavke zdravnikov, niti glede tega, da bi se dogovorili za možne rešitve glede nasilja nad zdravniki. Čeprav smo imeli velike upe za ta sestanek, upe, da bi nekako približali pole oblasti in zdravnikov, je nažalost sestanek bil precej neuspešen. Mladi zdravniki so zaskrbljeni, saj za razliko od vlade spremljajo trende po Evropi. Zdravnikov namreč primanjkuje povsod, samo vprašanje časa je, kdaj bo večina naših mladih zdravnikov obupala in odšla s trebuhom za kruhom. Mlade zdravnike nas precej skrbi, kako bo jeseni, v katero smeri gre ta država, v katero smeri gre naše javno zdravstvo. Mnogi mladi zdravniki so namreč že zapustili Slovenijo in šli delat tja, kjer so pogoji za delo boljši, razumevanje zdravstvenih potreb pa večje. Moje prijateljice, ki se je s celo družino preselila v Avstrijo. Moj brat, isto zdravnik, sedaj dela v Španiji. Slovenske mlade zdravnike podpirajo tudi mednarodne zdravniške organizacije. Smo mladi zdravniki pridobili podporo tudi Evropske organizacije mladih zdravnikov. Ko so slišali za naše težave, so bili zaprepadeni, še posebej zaradi tega, kako nam omejujejo pravico do stavke, kajti pravica do stavke je ena od temeljnih delovskih pravic. Mladi zdravniki prav tako podpirajo zdravniško zbornico, ki je začela zbirati podpise volivcev za vložitev predloga zakona o spremembi kazenskega zakonika z vzpostavitvijo kaznivega dejanja napada na zdravstvenega delavca, ko ta izvaja zdravstveno obravnavo. Prišli smo namreč tako daleč, da z nasiljem lahko pridemo na vrsto v doglednem terminu, sicer pa ne. Sistem je trenutno tako nastavljen, da pravzaprav favorizira tiste, ki se z nasiljem pač poslužujejo, da bi prej dosegli neke svoje cilje v zdravstvu, v čakalnih dobah in vse skupaj. Mi temu ostro in strogo nasprotujemo. Napredek so želeli doseči tudi pri končanju stavke, morda z dogovori izven trenutnih okvirjev. Ministrica je po navedbah Gamsove odgovorila le, da so pogajanja med sindikatom Fides in vlado v teku. Ministrica je dejala, da pogajanja tečejo, so v teku, vendar pač, kot si veste, rešitev ni. Vse karte so torej spet v rokah vlade, ki se je odločila za vojno z zdravništvom. Vojno, ki jo je začela sama z neizpolnjevanjem podpisanih zavez. Žrtve vladne arogance pa so tako zdravniki kot pacijenti. Vladni uspehi, pa če o njih poroča še toliko vladi naklonjenih medijev, bodo vidni le na terenu. O uspešnosti stavke in uspešnosti ukrepov in uspešnosti dogovorov pa bodo najbolj glasno govorili odhodi oziroma prihodi zdravnikov v Slovenijo. Vlade torej ne premakne niti apel mladih ljudi, ki še vedno vztrajajo v katastrofalnem javnem zdravstvu, ki še vedno vztrajajo v Sloveniji, ki želijo tu delati, imeti družine in kariere. Na kratko, vladi je vseeno. Gospodje in gospe se tako zdravijo pri privatnikih, predsednik vlade pa preskoči vrsto pri operaciji kile. Oni ne rabijo dobrega zdravstva. Potrebujemo ga mi, običajni ljudje. Zato je čas, da takšne politike pošljemo tja, kjer jim je mesto. Na smetišče zgodovine.
Sindikat vzgoje, izobraževanja, znanosti in kulture Slovenije je na predsednika vlade Roberta Goloba naslovil pismo, v katerem ga opozarja na kršitev stavkovnega sporazuma. Prepričani so, da vladni pogajalski predlog ne odpravlja plačnih nesorazmeri v vzgoji in izobraževanju, zato vlado sprašujejo, ali je odstopila od dogovorjenega cilja. V dopolnjenem stavkovnem sporazumu, ki ga je vlada sklenila s SVIZ-om februarja letos, vlada izrecno priznava porušena razmerja med plačami zaposlenih v vzgoji in izobraževanju na eni strani ter zaposlenimi v zdravstvu, socialnem varstvu in javni upravi na drugi. Tako so zapisali v sporočilu za javnost. Ob tem so spomnili, da je vlada na podlagi lastnih izračunov, ki se ujemajo z izračuni SVIZ-a, v stavkovnem sporazumu potrdila dejstvo, da plače v vzgoji in izobraževanju zaostajajo za gibanjem plač v drugih dveh velikih dejavnostih javnega sektorja. Vladni predlog plačnih nesorazmerij v vzgoji in izobraževanju sploh ne odpravlja, saj se je vlada, čeprav je ugotovila in v stavkovnem sporazumu eksplicitno priznala, da nesorazmerja obstajajo, zatekla le v splošno povišanje plač in tako ponavlja zgodbo iz leta 2018, so prepričani v sindikatu. Osnovne civilizacijske norme so še vedno antiteza slovenskim levim strankam. Dostojen pokop, ime, grob, sprava. Besede, ki rušijo zidove komunistične oblasti in tistih, ki so si s krvjo svojih bratov prigrabili neupravičene privilegije. Danes je v državnem zboru potekala seja Komisije za peticije in človekove pravice, ki jo je koalicija bojkotirala. Zakaj? Ker ne želijo zaceliti ran naroda, ki so podstat njihove oblasti. Sklepi komisije so bili soglasno sprejeti. Čas je, da se slovenski narod pozdravi ran krvave zgodovine. Največja rana slovenskega naroda je rodomor med in po drugi svetovni vojni, ki so ga povzročili naši lastni bratje, zavedeni strani materialistične in zle ideologije komunizma. A ker imajo danes nekateri še vedno koristi od pobojev, so v strankah Socialni demokrati in Levica sejo Komisije za človekove pravice in peticije bojkotirali. Izražajo predvsem revanšizem določene skupine ljudi in v ničemer ne prispevajo k pomiritvi ter zmanjšanju razkola med ljudmi. In ima nikakršne pravice do razlagane zgodovine način, da vsiljuje te napačne razlage z večinskimi odločitvami v parlamentarnih komisijah. Leve stranke so obsodile tiste, ki si želijo le pravico za svoje v revoluciji umorjene sorodnike ideologije. Kot je bilo pojasnjeno, nič ni manj ideološko in bolj civilizacijsko. Res ne obstaja nobena, skoraj nobena stvar, ki bi bila tako malo ideološka ali tako zelo ne ideološka, kakor je smrt osebe in dolžno spoštovanje, ki gre pokojni osebi. Da ne gre za ideologijo, pač pa za bolečino, je potrdila tudi vodja pobude Vse posvojitev. Pobude, kjer lahko ljudje duhovno posvojijo žrtve brez potomcev ali pa svoje preminule sorodnike. Le pri teh le obstrukcijah, da netmo sovraštvo med ljudi, pa take stvari, ko rajš kar neč ne rečemo to smer, ko sem sam prizadeta. Pejte gledati na e-pokopališče, kaj pišejo ljudje svojim dragim, kako jih pogrešajo, kakje ljubeče misli jim naklanjajo. In jaz mislim, da je to nekaj, kar je zelo živo, ampak ljudje od zgore tega ne vidijo. Dejstvo ostaja, da je naš narod razklan. Na eni strani potomci krvnikov, na drugi potomci žrtev. Žrtve si želijo sprave, krvniki ne. Nad državo Slovenijo stoji strašno breme hudih zločinov zoper človečnost in vojnih zločinov, storjenih v času druge svetovne vojne v okviru komunistične revolucije in potem v povojnih pobojih in da je ta strašen zločin huda teža. Nad obstrukcijo seje strani levih strank je bila osupla tudi evropska poslanka Romana Tomc. V Evropi namreč vsi priznavajo komunistične zločine. Naj ob tem za začetek dodam, da pravzaprav me žalosti pogled na del prazne dvorane na drugem koncu,
ki izkazuje tudi odnos ljudi do te zelo pomembne problematike. In vam hkrati povem, da v Evropskem parlamentu temu ni bilo tako. Eden od sklepov, sprejetih na ravni Evropske unije, je tudi, naj vlada Roberta Goloba prekliče svojo necivilizacijsko in skrajno zavržno odločitev. Drugi sklep je bil, da se vlado Republike Slovenije pozove k odpravi odločitve o ukinitvi dneva spomina in da se jo pozove tudi k obrazložitvi, zakaj je v prvi vrsti to naredila. Namreč, ob tem še povem, največkrat vprašano vprašanje mojih kolegov v Evropskem parlamentu je bilo pa, zakaj vendarle bi katerakoli vlada v Evropski uniji naredila kaj tako nespametnega, kaj tako nečloveškega. Kar je grozljivo je, da leta 2024 nismo sposobni pokopati svojih rojakov, ki so umrli pod rdečo zvezdo, da še toliko let kasneje kurimo kresove sovraštva do tistih, ki so morali umreti zaradi bolne ideologije, nasilja in sovraštva. Sem pa za nezmožnost pokopa oziroma nestrinjanje ali pa izgovori, da se ne da pokopati posmrtne ostanke, skeletne ostanke 3450 žrtev iz Macesnove Gorice. Mislim, da se leta 2024 kaj takega ne spodobi za našo državo. Kot je izpostavil poslanec Grims, ne gre za revanšizem, saj primarno zahtevajo pravico do spomina in pokopa, pravico do imena, identitete, obstoja. Zato bi moral biti dan, ko se spominjamo nedolžnih žrtev in mesto, kjer se vsakega spominjamo individualno. Prva bi morala biti, da se prekliče popolnoma neevropsko ravnanje vlade Republike Slovenije, ki je ukinila dan spomina na žrtve socializma oziroma komunističnega nasilja. Da naj vsaka žrtev, vsak žrtev totalitarizma dobi svoj bel križ. Ne samo, da je nek skupen spomenik, ne samo, da je nek skupen park. Člani komisije za peticije so ob odsotnosti koalicije, ki zaradi iracionalnega sovraštva ni sposobna niti dialoga, sprejeli vse predlagane sklepe. Vlado tako pozivajo, naj ponovno uvede dan spomina na žrtve komunizma, izda mrliške liste pobitim in obsodi komunizem kot zločinski režim. Kitajski voditelj Xi Jinping je začel dvodnevni uradni obisk na Madžarskem, kjer sta ga sprejela predsednik države in premier Viktor Orban. Xi je s predsedniškim kolegom poudaril pomen sodelovanja med državama, z Orbanom pa sta izrazila željo po krepitvi gospodarskih odnosov. Orban je ob tem podprl kitajsko pobudo za mir v Ukrajini. Potem, ko je kitajski predsednik Xi Jinping v okviru svoje petdnevne evropske turneje obiskal Francijo in Srbijo, se je ustavil še na Madžarskem, kjer se je med drugim sestal s predsednikom Tamašem Šujakom in s premijejem Viktorjem Orbanom. Šijo obisk Madžarske zaznamuje 75 let diplomatskih odnosov med državama. Tisztelt hölgyeim és uraim, elnök úr látogatására különösen is szükségünk. Gospe in gospodje, predsednikov obisk je bil še posebej potreben. Smo v času, ko v naši soseščini divja vojna in svet razpravlja o tem, ali naj to vojno nadaljujemo ali pa naj si prizadevamo za mir. Naš glas, glas Madžarske, je v Evropi osamljen. A mi hangunk Magyarország hangja Európában magányos hang. Orban je na srečanju izpostavil, da so se gospodarske vezi med Kitajsko in Madžarsko v preteklih letih okrepile. Od leta 2022, ko se je Madžarska začela promovirati kot svetovno središče za proizvodnjo električnih vozil, se je v državi pojavilo več tovarn baterij in avtomobilov, v katere je bilo uleženih več 10 milijard evrov. Madžarska je med drugim pritegnila tudi več kitajskih investicij. Akor egyetlen légijárat volt a két ország között. Nekoč je bila med državama le ena letalska povezava. Zdaj je iz Budimpešte mogoče neposredno leteti v 7 večjih mest. Nekoč sta državi govorili o prijateljskem sodelovanju brez kakršnihkoli obveznosti, razen gest. Danes pa naša izjava, ki smo jo podali skupaj s predsednikom, govori o strateškem partnerstvu. Kot nekateri pravijo, gre za partnerstvo v vsakem vremenu. Voditelja sta naznanila, da je bilo na srečanju v Budimpešti med državama podpisanih 18 dvostranskih sporazumov. Xi, ki je odnose med državama opisal kot najboljše doslej, sicer verjame, da bi se vezi med Madžarsko in Kitajsko morale še naprej razvijati. Zdravstvo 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 zdravstvo
Kitajska pripisuje velik pomen celovitemu strateškemu partnerstvu med Kitajsko in Evropsko unijo ter meni, da je Evropa pomemben pol v večpolarnem svetu in pomemben partner, kar se tiče modernizacije po kitajskem vzoru. Kitajska se zauzema za to, da bi Madžarska v Evropski uniji igrala večjo vlogo in si prizadevala za nov in okrepljen razvoj odnosov med Kitajsko in Evropsko unijo. Medtem ko vlada trdi, da ima Madžarska zaradi partnerstva s Kitajsko več koristi, pa opozicijske stranke ostajajo zaskrbljene. Kritiki omenjenih vezi med državama so med drugim izpostavili pomankanje transparentnosti, nevarnost korupcije in vpliv, ki ga imajo na okolje tovarne baterij. Sodni svet meni, da predlog zakona o načinu izvršitve odločbe Ustavnega sodišča o sodniških plačah ne pomeni izpolnitve odločbe Ustavnega sodišča. V izjavi za javnost so izpostavili, da predlog ne sledi stališču sodišča, da morajo biti veje oblasti enakopravne in relativno primerljive, tudi glede materialnega statusa njihovih funkcionarjev. Sodniki sodišč prve stopnje bi skladno s predlogom vlade napredovali za 3, višji sodniki za 2, vrhovni sodniki pa za 1 plačni razred. Sodni svet meni, da bi z neenakomerno uvrstitvijo funkcij funkcionarjev sodne veje oblasti v nove plačne razrede ne le ohranila nesorazmerja med funkcionarji različnih vej oblasti, temveč tudi neutemeljeno porušila notranja razmerja med sodniki različnih stopenj. Ob tem so izpostavili, da poslanci prejemajo tudi mesečni pavšal za pokrivanje materialnih stroškov v neto znesku med 500 in 800 evrov, kar pri uvrstitvi funkcij v plačne razrede ni upoštevano. Izpostavili so še, da predlog zakona ne upošteva stališča Ustavnega sodišča, da mora zakonodajalec predvideti mehanizme, ki bodo preprečevali dokajšen padec realne vrednosti sodniških plač. Na kratko, vlada še vedno ni uresničila odločbe Ustavnega sodišča glede sodniških plač, predlogi pa so v nasprotju z odločitvami tega organa. Medtem pa vladajoča politika sami sebi predlaga zvišanje plač za 60%. Letos so v Sloveniji po podatkih Nacionalnega inštituta za javno zdravje potrdili kar 1164 primerov oslovskega kašlja. Tudi v nekaterih drugih evropskih državah beležijo večje izbruhe te bolezni. Po podatkih Evropskega centra za preprečevanje in obvladovanje bolezni je bilo med januarjem in marcem letos v državah Evropske unije zabeleženih več kot 32 tisoč primerov oslovskega kašlja. Oslovski kašelj je bolezen dihal, ki jo povzroča bakterija Bordetella pertussis. Osebe, ki zbolijo za oslovskim kašljem, lahko imajo epizode kašlja, ki trajajo od 4 do 8 tednov. Bolezen najbolj ogroža dojenčke in majhne otroke. Gre za pravo malo epidemijo, ki so jo seveda povzročili anticepilski starši, ki so svoje politične ideale postavili pred zdravje svojih otrok. Gre za generacijo spletnih zdravnikov, ki menijo, da vedo o zdravstvenih stanjih več kot uradna medicina. Medtem, ko se lahko strinjamo, da zgodba COVID-19 ni bila povsem transparentna, pa gre pri oslovskem kašlju, davici in drugih otroških boleznih za nekaj, kar smo kot družba že skoraj izkoreninili. Grozljivi prizori mrtvih otrok zaradi popolnoma preprečljivih bolezni tako postajajo spet del našega vsakdana, ker smo kot družba že pozabili na grozote, ki so človeštvo pestile pred iznajdbo cepiv. Začela se je kampanja za volitve v Evropski parlament. Danes je tako prvič svoja vrata odprla tudi mobilna kavarna Slovenske demokratske mladine podmladka Slovenske demokratske stranke. Mladi demokrati nameravajo v teku kampanje obiskati mnoge kraje po državi in spodbuditi predvsem njihove vrstnike, da se udeležijo volitev in glasujejo za drugačno Evropo. Evropo, ki bo varna, ki bo spoštovala različnost in kulture vseh njenih narodov. Poroča Linda Mozetič. Z uradnim pričetkom volilnih kampanj za volitve v Evropski parlament se kandidati za podporo in spoznavanje volivcev trudijo na različne načine. Svojo kampanjo je pričela tudi kandidatka liste SDS, sicer članica podmladka Slovenska demokratska mladina Zala Tomašič, ki je s pomočjo stranke pričela projekt mobilne kavarne.
Torej danes smo pričeli z mobilnimi kavarnami, kampanjo za evropske volitve, na katerih predstavljamo našo kandidatko Zala Tomašič. Zelo smo veseli, ker je že zdaj zelo obiskano, vzdušje je zelo dobro, tako da vse vabam, da si pogledate tudi spletno stran zalatomašic.eu, kjer so objavljeni vsi datumi in lokacije, obiskali bomo praktično celo Slovenijo. Kampanja z imenom za normalno združuje prvotna načela Evropske unije, ki je temeljila na krščanski viri. Ja, vse je lepo združeno pod mojim sloganom za normalnost. Mislim, da tukaj pride v poštev varna Slovenija, varna Evropa, potem proti LGBT ideologiji v šolah, proti poseljevanju s to ideologijo, dejstvo je, da obstajata samo dva spola. Pa predvsem se bom zauzemala to, da rabimo več Slovenije v Bruslu, pa manj Brusla v Sloveniji. Ob tem si želi, da bi Slovenija v Evropski uniji postala močnejši glas, ki bi imela besedo pri odločanju, ne pa le sprejela bruseljske predloge. Mislim, da moramo v Bruslu zastopati naše interese, slovenske interese. Mislim, zato tudi izvolimo 9 slovenskih poslancev, da so v navezi s tem, kar se dogaja v Slovenijo in da prenesejo naša sporočila v Brusel. Pri boljši videnosti in slišenosti Slovenije, predvsem pa pri izkazovanju resnosti, ključno vlogo odigra predsednik vlade, ki pa je na žalost v polovici oddelanega mandata dokazal ravno nasprotno. Upam, da bo kmalu prišlo do spremembe, da dobimo nazaj gospoda Janeza Janšo. Mislim, da je bil odličen predsednik vlade, ki je tudi predsedoval Evropski uniji in Slovenija je predsedovala v času, ko je bil on predsednik vlade, kar dvakrat. Veliko vlogo pa odigrajo tudi veleposlanci, ki bodo kljub različnim polom in pogledom morali za dosedanje spremembe med seboj delovati složno. Ja, jaz sama osebno mislim, da dobro sodelujem z vsemi, no, ki niso mogoče ravno ekstremistični, da se da najdeti kompromise. Hkrati se pa treba zavedati, da imamo določene vrednote, od katerih pa ne odstopamo. Jaz sem že večkrat rekla, Bog, družina, domovina. Glede na napeto politično ozračje, ki se ne zadržuje le nad Evropo, temveč se širi po celotnem svetu, je kandidatka kot glavni interes izpostavila ravno zunanjo politiko. V tem sem tudi največ delala in tudi iz tega imam največ izobrazbe, tako da vemo, prihajajo velike stvari. Amerika bo imela volitve jeseni, tudi vemo, kaj se dogaja s Kitajsko, BRICS raste, tako da prav zunanja politika specifično je pa nekako moj glavni interes. No. Predsednica stranke SDM je še izpostavila, da Tomašičevo na poti podpirajo, ker bi z njenim mandatom dokazali, da tudi mladi neodvisno od starosti posedujejo znanje, predvsem pa voljo. Pri Slovenski ljudski stranki pa pravijo, da je zgodba Lane Nine vir navdiha, ki kaže, kako se lahko človek po življenjskem padcu ponovno dvigne in gre naprej. Z dobrodelno akcijo SLS na kolesu za dober namen so namreč uspeli zbrati več kot 15 tisočakov za mlado borko, ki se v nasprotju z zdravniškimi napovedmi ponovno uči govoriti, jesti in hoditi. Pri ljudski stranki še dodajajo, da so ravno pozitivne teme tiste, ki dajajo ljudem upanje, da bomo skupaj ustvarili močno Slovenijo in tudi Evropo. Na Bledu se je zadnjo kolesarsko etapo iz Radovljice zaključila dobrodelna akcija Slovenske ljudske stranke SLS na kolesu za dober namen. Razlog smo se to odločili je sledeč. Jaz sem tudi podpredsednik kolesarske zveze in s tem smo želeli povezati mojo strast do kolesarstva z našim prepričanjem, da mora vsak od nas v družbi tudi nekaj dobrega prispevati, tudi v obliki temu, da pomagamo ljudem, ki so naše pomoči potrebni. Zaradi tega smo zasnovali to akcijo za dober namen, v kateri smo kolesarili za Lano Nino. Njeno zgodbo smo izbrali, ker nam je vir navdiha, kako lahko človek tudi po nekem življenjskem padcu se pobere in gre naprej. Lana Nina se kljub prvotnim zdravniškim napovedim, da ne bo več videla, slišala ali premikala prstov, iz dneva v dan bori naprej. Z rehabilitacijo in vajami ne gleda več v prazno, že nekoliko govori in se vedno na široko smeji. Lele, mislim, da je Lana največji primer, koliko smo napredovali, koliko se je punca v bistvu postavila po konc in vsakodnevno izvajamo razno razne aktivnosti od delovnih terapij, logopedij in raznih fizioterapij. Tudi imamo zelo dobro ekipo asistence Zavoda Žan z Radovljice. V družini Markl so ob tem izjemno hvaležni, da se s pomočjo prijateljev družine in tudi donatorjev 27-letna Lana Nina vse bolj približuje samostojnemu življenju. Sigurno bo pripomoglo k nadaljnim pozitivnim
korakom za našo Lano Nino Markel in veliko enih rehabilitacij, dodatnih aktivnosti, ki jih izvajamo v korist napredka in boljšega počutja, a ne, Lana? In tako se zahvaljujemo Slovenski ljudski stranki in to pobudo kolesarjenja v dobri namen. Slovenska ljudska stranka je tako s podporo športno-humanitarnega društva Ustrajaj, Never Give Up in drugimi donatorji s prevoženimi 538 km za mladenko zbrali več kot 15 000 evrov. Ljudem je treba vračati upanje, lahko vidimo, kaj se vsakodnevno dogaja v slovenski politiki in prav bi bilo, da bi v tej evropski kampanji izkoriščali oziroma v ospredje dajali pozitivne teme. Ker ravno te pozitivne teme so tiste, ki bodo delale močno Slovenijo, močno Evropo. Ker če bomo še tukaj, bom rekel, zavozili, potem se nam res slabo piše. Kolesarjenje po Sloveniji pa je seveda SLS-u tudi omogočilo ogromno stika z ljudmi na terenu. Kakšni so bili odzivi? Odzivi na terenu so izjemni. Jaz sem resnično teh odzivov sem vesel. Ljudje so nas radi vidijo, se z nami pogovarjajo, tako da meni ta kampanja izjemno veliko pomeni in v tej kampanji resnično zelo, zelo uživam. Moram reči, veliko smo med ljudmi, veliko smo po terenu, se to je tako ali tako značilno za ljudsko stranko, vedno smo med ljudmi in jaz mislim, da občutek je dober, vtis ljudi je dober, energija je prava in jaz mislim, da se lahko nadejamo tega, da ponovimo vsaj sedanji rezultat, ki smo ga imeli. Katere teme pa bodo tiste, ki bodo tudi po izkušnjah s terena sodeč ključne pri prepričevanju volivcev 9. junija? Na evropski ravni je to varnost, je to zgrešeni zeleni prehod, ne? Je to zgrešena energetska politika, je to tudi to, ker je Evropa zašla na področju dvojnih meril, na področju demokracije in vladavine prava, to so teme, ki jih želimo in moramo odpirati, o njih moramo govoriti zato, da bomo prišli do boljših rešitev in sicer takih rešitev, ki bodo pomagali ljudem. Kako prepričljivi bodo pri ljudski stranki in kakšen bo končni uspeh, bo seveda potrebno počakati še slab mesec dni, a kot pravi, bodo naredili vse, da bodo lahko naslednjih 5 let pomagali pri ohranjevanju in izoblikovanju nedokončanega projekta, ki je Evropska unija. Marsikaj se dogaja v naši državi, teme so predvsem povezane z evropskimi volitvami. Veliko pa se dogaja tudi na tujem, tako da je čas, da skočimo čez meje naše države in si pogledamo prispevke iz tujine. Pretekli četrtek je bilo v Kanadi vroče. Pred poslopjem Zveznega parlamenta v Otavi je svoje mnenje izražala več tisoč glava množica, ki so jo sestavljale družine, študenti in drugi posamezniki, ki so se zbrali na vsakoletnem pohodu za življenje. Mislim, da se je družba, ki ubija otroke že v maternici, pogreznila v norost. Temu bi rad naredil konec. Družina Trudeau, prosim, spokajte že enkrat. Slednje se je nanašalo na trenutnega liberalnega premijeja Justina Trudeauja, ki zagovarja pravico do splava. Ostre besede pa so nasprotniki umetne prekinitve nosečnosti namenili celotnemu političnemu establishmentu. V Kanadi so se stvari po 9 letih vladanja liberalne stranke poslabšale bolj, kot bi si lahko predstavljali. Ta vlada nima spoštovanja do življenja. Medtem pa so bili na drugi strani policijske barikade zagovorniki splava, ki so strašili javnost, da se lahko revokacija splava zgodi tudi doma, tako kot se je zgodila v sosednjih Združenih državah Amerike. Tam je namreč vrhovno sodišče razveljavilo znani primer Roe proti Wade iz leta 1973, ki je legaliziral splav zaradi kakršnega koli razloga. Pohod je odvratni, zato smo tu, da ga sabotiramo. Razveljavitev že omenjenega sodnega primera leta 2022 je v Ameriki pa tudi širše po svetu izvala nemalo jeze. Zato tudi v Kanadi deželi liberalizma, ne pa tudi svobode govora, ne čudijo izlivi besa proti vsem, ki kakorkoli nasprotujejo splavu. Sicer so prvi kanadski pohod za življenje organizirali leta 1998 kot odgovor na tako imenovani dan sramote, ko je vlada Pierra Trudeauja, očeta sedanjega premijeja, leta 1969 sprejela zakon, ki je dekriminaliziral splav.
Novoizvoljeni panamski predsednik José Raúl Mulino, ki bo mandat prevzel v začetku julija, se bo moral soočiti z mnogimi izzivi, tako na področju gospodarstva, kot tudi korupcije in nezakonitih migracij. Skozi džunglo Darien na jugu države je po ocenah oblasti lani potovalo več kot 520 tisoč migrantov. Naša džungla Darien ni tranzitna pot. Ne, to je naša meja. No, señor. Esa es nuestra frontera. Mulino je že v svoji predvolilni kampanji obljubil, da bo zaprl ta del meje s Kolumbijo, ki ga zadnjih nekaj let prečka vedno več migrantov, ki želijo nadaljevati svojo pot proti Združenim državam Amerike. Da bi osebe, ki za prestop meje nimajo ustreznih dokumentov, odvrnil od tovrstnih potovanj, novoizvoljeni predsednik napoveduje, da bo Panama nezakonite migrante v prihodnosti deportirala. De que iniciaremos. Z mednarodno pomočjo se bomo lotili procesa repatriacije, ki bo potekala v skladu s človekovimi pravicami vseh teh ljudi. Posamezniki, ki so v Južni Ameriki oziroma tisti, ki bi radi prišli sem, se morajo zavedati, da bomo prišleke poslali nazaj v njihovo državo izvora. Drugo vprašanje, ki mu bodo panamske oblasti v prihodnosti morali nameniti več pozornosti, je vzdrževanje in upravljanje panamskega prekopa. Slednji se je v preteklih mesecih zaradi nizkega vodostaja znašel v težavah, saj ga je lahko dnevno prečkalo manj ladij kot običajno. Gre za pot, ki je izjemno pomembna, se prekop prečka okoli 6% vse svetovne pomorske trgovine. Skupaj z vodstvom panamskega prekopa moramo rešiti težave, s katerimi se sooča ta medoceanska pomorska pot. Jezeru moramo zagotoviti dovolj vode, da tranzit ladi ne bo moten in da pomankanje vode ne bo vplivalo na navigacijo skozi kanal. Med vprašanji, ki zaenkrat ostajajo odprta, je medtem tudi prihodnost največjega rudnika bakra v državi. Slednjega je država namreč zaprla, kanadsko podjetje First Quantum Minerals, ki je rudnik upravljalo, pa od Paname zdaj zahteva odškodnino. Danes smo bili deležni sončnega vremena, prav tako bomo lahko v soncu uživali tudi jutri, sicer bo nekaj več kopaste oblačnosti, v nedeljo popoldan pa lahko pričakujemo novo pošiljko dežja. Po kratkih oglasih sledi vremenska napoved. Jutri bo sončno z nekaj koprenaste in plitve kopaste oblačnosti, v notranjosti Slovenije bo pihal šibak veter vzhodne do južne smeri. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 11, ob morju okoli 14, najviše dnevne od 20 do 25 stopinj. V nedeljo bo sprva še delno jasno, popoldne se bodo pojavljale krajevne plohe in posamezne nevihte. Pihal bo vzhodnik ali jugovzhodnik. V ponedeljek bo spremenljivo do pretežno oblačno, občasno bodo krajevne padavine, ki se bodo širile proti vzhodu. Malo hladneje bo. Nad večjim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka, od severovzhoda pa k nam priteka razmeroma suh zrak. Dobrodošli nazaj v novicah, zaključujemo z novico, ki bo navdušila ljubitelje dinozavrov. Ta bitja so našemu planetu vladala 150 milijonov let, danes pa imamo za njimi le redke ostanke. A tudi za te fosile je potrebno lepo in dobro skrbeti. V to, da lahko vidimo v muzeju, da nimo skelet dinozavra, je namreč vključenih več tisoč ur dela arheologov, paleontologov in restauratorjev. Izkopavanje starodavnih okosti je znano kot zelo natančen in zamuden proces. Kljub temu se marsikateri ljubitelj dinozavrov še vedno ne zaveda, koliko dela morajo strokovnjaki vložiti v njihovo restauracijo, preden jih lahko prepeljajo v muzej. Nekateri paleontologi se čiščenja in sestavljanja fosilov lotijo sami, drugi pa delo prepustijo izkušenim restauratorjem. Ko pridejo v muzej, mnogi obiskovalci ob pogledu na te razstave mislijo, da smo okostja našli v tem stanju. Tako so ta okostja pogosto prikazana v filmih. Toda temu dejansko ni tako. Vsi fosili, ki jih odkrijemo, potrebujejo nekaj popravil. Rekonstrukcije oziroma utrditve. Že izkopavanje iz tal je nekaj destruktivnega. S čiščenjem in popravljanjem fosilnih ostankov se v delavnici v bližini Houstona v Teksasu ukvarja tudi Lauren. S pripomočki, ki spominjajo na orodje iz zobozdravstvene ambulante, skosti najprej previdno odstrani umazanijo, nato pa se loti sestavljanja.
Gre za zahtevno delo, saj okostja skoraj nikoli niso popolnoma ohranjena. 10 let sem bila zaposlena kot grafična oblikovalka. Hkrati sem izkopavala fosile dinozavrov. Obnavljala sem jih in se sčasoma začela učiti, kako jih popraviti in pripraviti za druge ljudi. V Naravoslovnem muzeju v Houstonu sem se celo poročila. Mislim, da to res dokazuje, da je to delo moja strast. Lauren je v orjaško steglenico hadrozaura nedavno vstavila kovinsko palico in s posebno gnetilno maso zapolnila razpoke, popravila in pobarvala, pa je tudi več zob megalodona in drugih živalskih vrst, ki so že zdavnaj izumrle. Med najstarejše fosile, ki jih je očistila, sodijo okoli 200 milijonov let stari ostanki morskega škorpiona. Restauratorka je povedala, da se ukvarja predvsem z bitji, ki so se nekoč sprehajala po območjih današnjih Združenih držav Amerike. Tu imam en sam zob mastodona. Gre za bitje, ki je bilo podobno mamutu. V svojem življenju so imeli 6 zobovi. Vsakih 10 let so izgubili svoje zobe, ki so jim nato ponovno zrasli. To se je ponavljalo, dokler jim je zmanjkalo zobovi. Nato so stradali in umrli, toda dočakali so okoli 60 let. Čiščenje in popravljanje tovrstnih ostankov je zelo pomembno, se lahko strokovnjaki po obnovi originalne fosile uporabijo tudi za izdelavo realističnih kopij. Več različic modela je tako naenkrat razstavljenih na več lokacijah, kar pomeni, da si lahko okostja ogleda več ljudi. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte Novo 24 TV še naprej. Čez nekaj trenutkov se bo začela vaša najljubša oddaja Kdo vam laže, ki jo vodi Boris Tomašič, njegova gostja bo nocoj Vida Petrovčič. Zatem pa sledi še dokumentarna oddaja Maske demokracije. Ostanite v naši družbi, lahko noč.